V prvem delu smo si ogledali zaplet med Martinom Lutrom in papežem. In potem smo končali pri državnem zboru v Wormsu, kjer je nemški cesar Karl V. pričakoval od Lutra, da bo pred nemškimi knezi in kardinalom Luter preklical svoje krivoverske ideje. In kaj je storil Luter? Trdno je ostal pri svojem. S tem se je sprožila reformacija, gibanje za reformo cerkve na osnovi Biblije. Zakaj tudi pri trmastem Lutru oblasti niso postopale učinkovito in Lutra poslale na grmado? Kaj je imel Luter, česar Jan Hus 100 let pred njim ni imel? Imel je tisk. S pomočjo tiska so se njegove ideje hitro razširjale po Evropi. Ni bil le lokalni heretik z nekaj sledilci, sprožil je mednarodno gibanje. Ni pisal v latinščini in brali so ga lahko vsi. In imel je oporo pri nekaterih nemških knezih. Takrat ni bilo enotne nemške države, obstajale so majhne državice, ki so jih vodili knezi. Vse skupaj je res, da povezoval nemški cesar, a zaradi svoje razdrobljenosti so bili mnogo bolj pod vplivom Rima kot na primer enotni Francija in Anglija. Pri Lutrovem oporu Rimu pa so nekateri nemški knezi začutili priložnost, da se osvobodijo rimskega vpliva. Zato zaščitijo Lutra in pri cesarju dosežejo, da jim dovoli, da knezi sami izberejo in določijo vero v svoji deželi. Približno polovica jih sprejme luteranstvo, ki se iz Nemčije razširi tudi na sever proti skandinavskim državam. Ker je Luter trdil, da je edina verska avtoriteta sveto pismo, vsak posameznik pa svoboden in odgovoren, da ga bere in razlaga, je želel tudi necerkvenim ljudem ponuditi možnost za branje svetega pisma. Iz latinščine ga je prevedel v nemščino. In ker ni bilo enotne razlage Božje besede, kmalu tudi Lutrova razlaga svetega pisma ni bila več edina. Pojavila se je množica različnih razlag in s tem protestantskih različic krščanstva. V Švici in v Franciji sta se razširila kalvinizem in cvinklijanstvo. Pojavili so se hugenoti. V Angliji je kralj Henrik VIII. Sicer obsodil Lutrovo pisanje, a zaradi osebnih interesov, v želji po moškem potomcu je namreč od papeža zahteval ločitev od svoje žene, je angleško cerkev ločil od papeža in sam postal njen vodja. In katoliška cerkev? Sprožila je močno kampanjo proti širjenju protestantskih idej in hkrati uvedla nekaj ukrepov za katoliško obnovo. Celotno gibanje imenujemo protireformacija. Začela je s preganjanjem protestantov v katoliških deželah, pri čemer si je pomagala s cerkvenim sodiščem inkvizicijo. Tudi s seznamom prepovedanih krivoverskih knjig in njihovim uničevanjem. Organizirali so zbor cerkvenih veljakov, škofov in kardinalov v italijanskem mestu Trident, zato mu rečemo Tridentinski cerkveni koncil. Po več letih so sprejeli sklepe, s katerimi so sicer odpravili nekatere nepravilnosti, predvsem pa zavrnili protestantske ideje in utrdili avtoriteto papeža. Podprli so tudi nov red menihov, jezuite. Ti naj bi izboljšali izobrazbo duhovščine, organizirali visoko izobraževanje v Evropi in hkrati misionarsko delo v novo odkritih deželah. Cerkev je namreč našla nov izziv v novem svetu. Če povzamemo. V pestro dogajanje ob koncu srednjega in začetku novega veka, ko so Evropejci začeli pluti po oceanih in odkrivati nove dežele, ko so začeli odkrivati antiko in sta se uveljavljala renesansa in humanizem, ko so muslimanski Turki z Balkanskega polotoka začeli pritiskati proti srednji Evropi,
se je z reformacijskim gibanjem razdelila tudi katoliška cerkev. Razdelitev ni bila mirna. Več kot 100 let so se katoličani in protestantje med seboj bojevali. In to ni bil le boj, bilo je mesarsko klanje. Vsaka stran je zagovarjala trditev. Oni so nasprotniki prave vere. Prava vera pa lahko obstane le, če popolnoma uničimo nasprotnika. In vsi so raje uničevali drug drugega in Evropo kot to trditev. Najbolj znana izbruha nasilja sta bila pokol hugenotov v Franciji v šentjernejski noči in 30-letna vojna, ki je večinoma prizadela srednjo Evropo. Seveda ni šlo le za vero. Kdo bi se 100 let pretepal le zaradi tega, kaj v resnici piše v Svetem pismu? Šlo se je tudi za zemljo, za politično moč, za vpliv v Evropi. A ker nobena stran ni zmagala, so se počasi začeli nagibati k verski toleranci, strpnosti. Prvi korak je bil sprejetje dejstva, da lahko obstajajo katoliške in protestantske dežele. S tem se končajo vojne in vzpostavi ravnotežje v Evropi. Drugi korak bo še sledil, namreč, da lahko katoličani in protestanti živijo v eni deželi, skupaj in miroljubno. Obe gibanji ob začetku novega veka, humanizem in reformacija, sta katoliški cerkvi vzeli nekaj njene avtoritete. Humanizem na znanstvenem področju, reformacija na verskem. Obe gibanji sta podarjali več svobode, večjo aktivnost in večjo odgovornost posameznika za svoje življenje in za skupnost, v kateri živi. Smo danes potomci teh idej,